Nasilje silvestrske noči v številnih evropskih mestih jasno pokazalo, kam vodi nekritično in nekontrolirano sprejemanje migrantov. Z varnostnega vidika je potrebno ugotoviti, da večina v Evropo prispelih migrantov ni bila ustrezno varnostno preverjena. Da so med njimi dokazano pomešani tudi borci, teroristi samozvane islamske države. Da je bila večina, mnogo te skupine bilo načrtno zloženih in organiziranih, z načrti poti z vsemi temi, kar jih je lahko privedlo v Evropo, v njihove ciljne lokacije. Ter tudi, da je večina prispelih migrantov zdravih, mladih, moških. Te ugotovitve, in če jih povežemo z dosedanjimi ugotovitvami preiskovalnih organov v evropskih mestih, tam, kjer se je dogajala silvestrska noč, jasno kaže, da nasilniki silvestrske noči ni bilo spontano dogajanje, temveč očitno načrtovana akcija. In ti, ki so tam sodelovali, niso bili ubogi migranti, ampak po veliki verjetnosti predstavniki oziroma pripadniki samozvane islamske države s ciljem islamizacije Evrope. Številne evropske države so na podlagi teh izkušenj že spremenile svojo migrantsko politiko, pričele so sprejemati ostrejšo azilno zakonodajo ter zavračati ekonomske migrante, kar za Slovenijo preprosto pomeni povratni migrantski val. Slovenija že na prvi migrantski val, ki je bil po postavitvi madžarske ograje neizogiben, kljub številnim opozorilom opozicije, predvsem Slovenske demokratske stranke, ni bila pripravljena. Tako je v Slovenijo preko tako imenovane balkanske poti šlo, najprej na nezakonit način vstopilo več kot 420 000 migrantov. In seveda potem jih je naša država transportirala na mejo Avstrije. Med temi so jih še 120 nekje izgubili po evidencah, 120 000. Pri vstopu v državo ti migranti niso bili obravnavani v skladu s šengenskimi pravili, kljub dejstvu, da niso imeli ustreznih dokumentov ali pa jih sploh niso imeli, ter da praktično nihče od njih ni zaprosil za status begunca, se pravi azilanta, so jih v državo spustili, kar je v popolnem neskladju s pravili Schengena. Rezultat takega ravnanja je bilo, da dejansko pade Schengena in realna nevarnost, da bo Slovenija izpadla iz šengenskega območja izven tega mini Schengena, ki se že evidentno vzpostavlja na avstrijski meji. Slovenija je zaradi napačnih potez in neodgovornega ravnanja aktualne vlade in šengenskega območja praktično že izpadla, kar bo nedvomno generiralo veliko gospodarsko škodo, z varnostnega vidika pa veliko varnostno tveganje, ki se bo zrcalilo v velikem povratnem valu migrantov, za katere obstoji realna nevarnost, da se bojo ujeli, da bojo ostali nekako ujeti na slovenskem ozemlju, kakor po desedanjem dogajanju lahko ugotavljamo, da je Hrvaška noče sprejemati, niti Madžarska noče sprejemati. Trenutna ocena je, da bosta Nemčija in Avstrija v prvem valu vrnile cirka 140 000 beguncev. Lahko si sami predstavljate, kaj to pomeni za slovensko populacijo. Ker je pričakovati vale migracij še v prihodnje, obstoji v taki situaciji realna nevarnost, da se bo ta oba dva vala, tako povratni kot ta, ki bo prihajal, trčila na področju Slovenije, kar pa naša policija in vojska v razmerah, v kakršnih je danes, nikakor ni sposobna ustrezno odgovoriti in jih varovati. Policija in vojska, to ni nobena skrivnost, sta namreč danes tako materialno kot kadrovsko na najnižji stopnji od osamosvojitve dalje. Zaradi dosedanjih nesistemskih rešitev in zanikanja objektivne ogroženosti države, ter dejstva, da bojo migracije trajale tudi v prihodnje,
obstoji realna verjetnost, realna nevarnost razpada varnostnega sistema Slovenije, kar bo v skrajnem primeru privedlo tudi do kaosa in posledično tudi, verjetno tudi do samoorganizacije državljanov. Ne kontrolirajo samoorganizacije, kar pa ni dobro. Zato je potrebno takoj potegniti nujne ukrepe in sicer takojšnje dosledno izvajanje varovanja zunanje šengenske meje v skladu s šengenskimi pravili, takojšnje sprejetje ostrejše azilne zakonodaje, ustrezne rešitve pred kratkim že vložila Slovenska demokratska stranka, vendar jo je vladajoča koalicija zavrnila. Takojšnjo pripravo ustrezne zakonodaje, ki bo omogočalo organizirano vključevanje državljanov v strukture, ki lahko sodelujejo pri zagotavljanju javnega reda in miru, ter varovanja premoženja v oblikah, ki so že preizkušene, uveljavljene v številnih demokratičnih državah. In seveda takojšnja zagotovitev zadostnih finančnih in materialnih sredstev za policijo in vojsko. Toliko v tem uvodnem delu, kar se tiče stanja v državi. Torej, nekaj o varnostni situaciji oziroma večino je dr. Predalič že predstavil. Jaz pa bi v uvodu povedal, da je nekako zgledovanje ali pa to, kar naj bi vzpostavil tudi v Sloveniji, pravzaprav ne nekaj posebno novega. Določene nacionalne garde, kot veste, že obstajajo. Posebej znana je ameriška nacionalna garda, torej tam ima pravzaprav vsaka država svojo nacionalno gardo, ki poleg tistih obveznosti, ki jih nekako izvaja na tujih ozemljih, skupaj z seveda redno vojsko, je ta nacionalna garda posebej aktivna v primeru večjih naravnih ali drugih nesreč. Torej, mi v odboru za obrambo smo nekako pripravili predlog vzpostavitve nacionalne garde, katerega osnova sta dva pomembna elementa. Prvi je ta, da gre za prostovoljno vključitev v nacionalno gardo, torej gre za izključno prostovoljce. In pa drugi element, ki je po moje ravno tako pomemben, je pa dejstvo, da želimo, da se v to nacionalno gardo vključujejo domoljubi. Torej gre za ta nacionalni ponos, za to, da vendarle v slovenskih državljanih v enem delu, mislim, da je to že zelo izračeno, omogočimo vsem tistim domoljubom, ki bi želeli participirati pri varovanju našega teritorija, participirati pri eventualnih pomoči v primeru naravnih in drugih nesreč, to omogočimo. Kot veste, v slovenski vojski oziroma obrambnem sistemu formacija slovenske vojske, poleg redne formacije, nekako definirana tudi kot formacija, ki omogoča prostovoljno služenje vojaškega roka. Ta odziv je bil v preteklih letih relativno majhen, največji pravzaprav tam v letu 2012, torej za časa druge Janševe vlade, je bilo teh prostovoljcev za prostovoljno služenje vojaškega roka največ. Drugi segment slovenske rezervnih sil, ki jih imajo, je tako imenovana pogodbena rezerva. O tej danes ne bi preveč veliko govoril, vsi novinarji ste pravzaprav seznanjeni tako z odzivom na poklic, tako z usposabljanjem, ki je bilo narejeno v času tele krize in ne nazadnje tudi z izjemno velikim osipom, tisti, ki bi se morali odzivu odzvati, pa se niso. In pa tretji segment, ki je nekako vzpostavljen, je pa tako imenovana strateška rezerva. Strateška rezerva danes pravzaprav vzpostavljena samo na nivoju dokumentov, torej ni logističnih, organizacijskih in nikakršnih drugih dejanj, ki bi za to vzpostavitev naredile karkoli, torej danes imamo strateško rezervo pravzaprav samo na papirju. Torej, naš predlog je tak, da se vse te sedaj tri rezervne sile slovenske vojske ukinejo in vzpostavi nacionalna garda Slovenije, torej nacionalna garda slovenske vojske. Ta nacionalna garda bi bazirala na prostovoljnem služenju tako moških kot žensk, torej tistih, ki so želeli, ne omejujemo se na spol, v razponu med 18 in 35 letom. Torej, za prvi nabor smo vzeli nekako tista leta, ki so za tako delo, za to varovanje, za to pomoč v naravnih cestah najbolj primerne in nekako se opredelili, da številke, ki je bila že nekoč definirana in pravzaprav tudi danes že definirana v številki strateške rezerve, tega števila ne povečujemo, torej šlo bi za do 25,000 teh gardistov. Kako bi bile ta nacionalna garda formirana? Torej zamislili smo se idejo, da je pač formirana
na pokrajinski osnovi. Torej, kot se spomnite verjetno dobro, je v času našega osamosvajanja manevrska struktura narodne zaščite delovala v 13 pokrajinskih enotah. Te pokrajinske enote so se izkazale kot izjemno uspešne. Mi seveda ne prejudiciramo, da je potrebno ravno 13, mislimo pa, da je potrebno zadevo organizirati v pokrajinskih enotah z nekim formalnim poveljstvom, ki ne bi štelo več kot nekaj častnikov, 4 do 6, pri čemer eksplicitno poudarjamo, da seveda je ta poveljniška struktura absolutno podrejena Generalštabu Slovenske vojske in ne gre pravzaprav za nikakršen vzporedni sistem, ampak gre pravzaprav samo za dopolnitev obstoječega sistema, torej popolna hierarhija pod Slovensko vojsko. Kako bi izbrali oziroma kako bi rekel potencialne tiste, ki bi želeli v nacionalni gardi služiti, nekako animirali, kako bi jih usposabljali. Torej gre za dva tipa prostovoljcev. V prvem tipu so tisti, ki so danes že v pogodbeni rezervi, te bi seveda imeli avtomatično možnost vključitve v to nacionalno gardo, pri čemer seveda tisti, ki so danes v pogodbeni rezervi in so že upravili usposabljanje, teh usposabljanj ne bi bilo potrebno ponovno opravljati. Imamo celo vrsto častnikov, ki bi ravno tako za katere ravno tako mislimo, da ne bi bilo potrebno opravljati dodatnega usposabljanja. Potem je pa tisti del, torej tisti, bi rekel, nov del teh pripadnikov nacionalne garde, za katere bi v bistvu morali upraviti tako imenovano ustrezno usposabljanje, zato da bi se prostovoljci naučili vsaj osnovnih veščin, tako bi rekel, vojskovanja, strategije, samega domoljubja znotraj Slovenske vojske in podobno. Torej, ti prostovoljci bi pa morali upraviti, tako mi računamo, tako smo nekako ocenili 60-dnevno usposabljanje, ki bi ga bazirali v čas, ko večina študentov ali pa dijakov ali pa tudi tistih, ki so malo starejši, nekako si ta čas lahko vzamejo, torej tiste poletne mesece od julija do septembra, kar dejansko pomeni, da bi v bistvu nihče v svojih obveznostih v času šolanja ali pa tudi kaj kasneje ne bil zaradi tega usposabljanja prizadet. Kako bi ta nacionalna garda se usposabljala tekom izvajanja del oziroma v času, ko bi delovala? Tega usposabljanja v tem trenutku ne bi napovedovali, ker je po naši oceni izjemno odvisno od varnostnih razmer, torej vkolikor so varnostne razmere slabe ali pa bi rekel kritične, tako kot se dogaja danes, seveda bi se morali zavedati, da bi bilo tega usposabljanja potrebno več, vsekakor pa ne več kot neka 2 vikenda na leto, torej v prostem času in pa mogoče 4 do 5 dni nekega usposabljanja, kjer bi enote, ne samo posamezni deli, ampak nekako enote skupaj bile sposobne to usposabljanje izvajati in pa seveda se tudi strateško usposobiti za delovanje na celotnem teritoriju Slovenije. Zdaj še eno stvar, ki je po moje zelo pomembna in jo je potrebno poudariti, je dejstvo, da bi te enote nacionalne garde bile neprenesljive, torej nihče iz nacionalne garde ne bi mogel sodelovati v tujini, torej gre dejansko samo za enote, ki bi delovali na teritoriju Republike Slovenije. Torej, z drugačnimi nalogami kot Slovenska vojska, Slovenska vojska, veste, da ima tudi naloge obveznosti iz naslova našega participiranja v zavezništvu NATO, ampak te enote nacionalne garde teh obveznosti ne bi imele. Morda še povsem na koncu, za ta uvodni del, kako bi se enote nacionalne garde upoklicovale. Torej, upoklic je po našem mnenju, ta upoklic bi bil v pristojnosti, v izključni pristojnosti v spremenjenih varnostnih razmerah na vladi, torej vlada bi bila tista, ki bi nacionalno gardo lahko v primeru spremenjenih varnostnih razmer upoklicala. V drugem segmentu, torej v segmentu pomoči nacionalne garde v primeru večjih naravnih ali pa kakšnih drugih nesreč, da bi ta pristojnost lahko bila tudi na ministru za obrambo, pri čemer bi županom, torej teritoriju, terenu samemu, županom slovenskih občin dali pristojnost, da so oni tisti, ki ministru za obrambo predlagajo aktivacijo nacionalne garde na posameznem teritoriju, kajti oni so tisti, ki pravzaprav najbolj natančno, eksaktno, neposredno vejo, kakšno je stanje na njihovem terenu. En tak primerov
kot se spomnite, tam seveda ni bilo še nacionalne garde, ampak se je pa bila izredno velika vključitev Slovenske vojske, je bil primer poplave v Železnikih, takrat, če se spomnite, je Slovenska vojska odigrala pomembno vlogo in ravno župani so bili tisti takrat, ki so nekako to pomoč Slovenske vojske zaprosili. Kot poslanec Državnega zbora Republike Slovenije in kot predsednik parlamentarnega odbora za obrambo sem izredno zaskrbljen nad trenutnim stanjem v slovenskem nacionalno-varnostnem sistemu. Pod vlado Mira Cerarja smo priča načrtnemu in sistematičnemu rušenju slovenskega nacionalno-varnostnega sistema in naših obrambnih zmogljivosti, kar dokazujejo prazne besede predsednika vlade do premierjev drugih držav in do generalnega sekretarja Zveze NATO Jensa Stoltenberga in kar dokazuje tudi to, da finančni minister dr. Dušan Mramor nima posluha, da bi več finančnih sredstev namenil za obrambni sistem, da bi več sredstev namenil za Slovensko vojsko. Tako trdim na podlagi vseh dejstev, da sta premier dr. Miro Cerar in finančni minister dr. Dušan Mramor grobarja slovenskega nacionalno-varnostnega sistema. Kot veste, smo sprejeli različne strategije, dokumente, ki predvidevajo, da bo Slovenska vojska nekje do leta 2018 štela 8500 pripadnikov stalne sestave Slovenske vojske in pa 1500 pripadnikov pogodbene rezervne sestave Slovenske vojske. Danes smo daleč od teh ciljev, do leta uresničitve pa sta samo še 2 leti. Stalnimi pripadniki Slovenske vojske smo na slabih 7000, s pogodbenimi pripadniki smo na 700, s tem, da vemo, kakšnim težavam so bili priča na Ministrstvu za obrambo, ko je šlo za dejanski upoklic teh pogodbenih pripadnikov Slovenske vojske. Kljub temu, da dobivajo mesečno plačilo, so nekateri pač sodelovanje zavrnili. Kljub temu, da govorimo nekako o 7000 pripadnikov stalne sestave Slovenske vojske, temu ni tako. Tisti operativni, ki jih lahko pokličemo na teren, če se res maksimalno potrudimo, če pokličemo vse naše pripadnike, ki so trenutno na mednarodnih operacijah in misijah, dvomim, da pridemo do številke 4000, kar pa je že razlog za to, da moramo upoklicati tudi rezervo, s katero pa vemo, kako je. In ravno zaradi tega v Slovenski demokratski stranki predlagamo reformo vojaške rezerve Slovenske vojske, s tem, da se odpravi sedajšnje veje rezerve in da se vzpostavi nacionalno gardo. Slovenija je eklatantno krčila obrambne proračune. Leta 2015 je bil obrambni proračun približno 0,97% BDP-ja. Lansko leto je predsednik vlade obljubil generalnemu sekretarju, da obrambnega proračuna ne bomo več nižali, da bo leta 2016 ostal na enaki ravni, potem ga bomo pa postopoma zviševali. No in predsednik vlade se je seveda kot običajno zlagal, pojedel svoje obljube o etičnih in moralnih standardih in obrambni proračun znižal iz 0,97% BDP-ja na 0,94% BDP-ja v letošnjem letu, za prihodnje leto pa se bo obrambni proračun še znižal in sicer na 0,91% BDP-ja. Letos julija je vrh Zveze NATO v Varšavi, kjer bodo pregledali dokumente, predvsem pa realizacijo zavez iz Walesa septembra 2014, ko so se države zavezale k programu 28 za 28, ko se je NATO začel vračati k tisti svoji osnovni doktrini, to se pravi vsi za enega, eden za vse, da gre za obrambno organizacijo, pri kateri vse države pač morajo prispevati. Slovenija trenutno ne prispeva, samo jemlje, kljub temu, da je naša vojska usposobljena za tako imenovane operacije nižjega ranga, recimo za razminiranje, za raznorazna usposabljanja, pa Slovenska vojska trenutno zaradi opreme ni sposobna in ne more sodelovati v bojnih operacijah. Po domače rečeno, ko gredo ostali v boj, lahko mi samo pazimo na kosilo. Zaradi tega je nujen dvig sredstev. V Walesu so se zavezali, da bodo države do leta 2020 namenile 2% BDP-ja za obrambne izdatke in znotraj tega 20% za investicije in razvoj. Mi za investicije in razvoj namenimo trenutno manj kot odstotek.
Vemo, da smo ob vstopu v Zvezi NATO obljubili, da bomo vzpostavili mehanizirani bojni bataljon. Žal ga nismo, zaradi tega, ker je pač predvsem zaradi političnih potreb bilo potrebno zrušiti projekt Patri in tako je tudi padel v vodo eden od najbolj pomembnejših vojaških projektov Zvezi NATO. Obljubili smo 2 taka bataljona, dvakrat po približno po 50-60 Patri. Trenutno imamo 30 Patri in 26 od teh naj bi bilo nesposobnih, niso v voznem stanju, niso v stanju pripravljenosti, tako da Slovenija trenutno razpolaga s 4 oziroma 5 Patrijami, ki so na razpolago slovenski vojski. Stanje je eklatantno, tudi na področju letalstva. Če ne bomo spremenili obrambnega proračuna, bo verjetno do konca leta potrebno prizemljiti nekatere helikopterje, ki so že zelo stari, kateri so potrebne obnove in verjetno vsi vemo, kaj temu sledi, konec reševanju v Slovenskih gorah strani Slovenske vojske. Trenutno smo v pričakovanju, da vlada potrdi srednjeročni obrambni program Republike Slovenije. Od tega programa bo odvisno, kakšna bo začrtana pot, vendar pa po pravici povedano ne pričakujem kakšnih sprememb, dokler je miselnost ne pri državljanih, ampak pri vladi taka, da je Slovenska vojska ne bodi ga treba, da je naš obrambni sistem ne bodi ga treba samo strošek. Ob tej migrantski krizi vidimo, da je Slovenska vojska odigrala eno izmed ključnih vlog, da potrebujemo večje število pripadnic in pripadnikov, predvsem pa, da potrebujemo tudi boljšo opremo. Nacionalna garda bo odgovor na ta vprašanja. Pripravljeni smo na vzpostavitev nacionalne garde, kadarkoli bo Slovenska demokratska stranka prevzela vlado, bomo pristopili k temu projektu. Pozivamo pa vlado, da sledi naši pobudi.